za prostovoljno gasilsko društvo Šmartno v Tuhinju je bil danes prav poseben dan, saj so predali v uporabo in blagoslovili novo gasilsko vozilo, ki jim bo pomagalo pri intervencijah v požarih. Pa si poglejmo predajo ključev vozila. Ariš poverenik, izročam ti te ključe tega vozila. Predaj ga tistemu, ki ga bo vozil, naj ga vozi skrbno, varno, predvsem pa, ko bo intervencija, naj bo tudi uspešno posredovanje. Hvala lepa, gospodu županu, za predajo ključev. Upam, da bo v moji moči poskrbel v avto, res tudi v svojem namenu in pa seveda tudi šoferi. Zdaj pa vabim gor na oder glavnega šoferja Tomaža Dolovca, da bomo bomo ključe. Vladiš Tomaš, zročite ključe novega vozila in upam, da boš vesno skrbel zanj in ga redno zdrževal s pomočjo tvojih pomočnikov, Luka in Gašpre. Obljubljam, da bom vesno skrbel za to vozilo. Nato je župnik blagoslovil novo vozilo, visoki gostje in botri pa so s šampancem nazdravili novemu vozilu.